Medtem ko se nekateri uslužbenci v javnem sektorju zaradi varčevalnega zakona upokojujejo, preden bi to sami želeli, se delavcem, ki bi se zaradi zdravja škodljivega dela morali upokojiti, kot kaže, obeta daljša delovna doba. Socialni partnerji opozarjajo, da se je na računih delavcev za izplačilo poklicnih pokojnin pri kapitalski družbi nabralo premalo denarja. Take račune ima 44 tisoč delavcev. Včasih smo jim rekli beneficiranci, že 10 let pa so to delavci, za katere delodajalci plačujejo prispeve KAD-u za predčasno poklicno upokojitev. To so med drugim rudari, livari, železari, železničari, prevozniki, največ je policistov in vojakov. Prihodnje leto bi se jih lahko 200 upokojilo, pa se jim obeta razočaranje. Je situacija res na računih nekaterih posameznikov alarmantna in ne zadostuje niti približno ne za tisto poklicno pokojnino, ki bi jim po zakonu pripadala. Te zavarovanci nikoli na svojih računih ne bodo imeli dovolj sredstev. Kar pa je pogoj za poklicno pokojitev. Če torej dovolj sredstev ne bo, bodo morali delavci delati naprej. Položaj zna biti zelo težak za vojake, ki po 45. letu svoje vojaške dolžnosti ne smejo opravljati. On se, na žalost, lahko po tistem zaposli, pri zaposleni, ki je druge, dok se mu ne naberijo sredstva ali pa dok ne bo imel pogoje za polno upokojitev. Kje se je zalomilo? Na KAD-u v pisnem odgovoru navajajo prispevne stopnje delodajalcev, ki so bile do nedavnega nižje, bivši minister za delo pa jih je po sindikalnem pritisku dvignil. Zadostno sredstvo na osebnem računu zavarovanca se bo ugotavljala ob njegovi poklicni upokojitvi, so se konkretnemu odgovoru izognili na KAD-u, ki mu delodajalci pripisujejo del krivde za nastal položaj. Je KAD po naši oceni obračunaval relativno velike stroške upravljanja tega sklada, naložbena politika pa teh sredstev pa je bila izredno neučinkovita. Delodajalci kar naštevajo težave, nekateri nadrejeni za svoje delavce plačujejo premalo, nekateri sploh ne. Seznam poklicev, ki se jim plačuje zavarovanje za poklicno upokojitev, je zastarel in tako naprej. Vsekakor velik zalogaj za ministrstvo za delo, kjer so pristojni na dopustu, in velik zalogaj za pogajanja na povedani pokojninski reformi, kjer bodo morali doreči tudi to, kdo bo pokril manjkajoča sredstva.